Melania na vrhu sveta. Želim si, da se vrne domov in sinu pokaže svoje korenine, nam je povedala Mirjana, njena prijateljica iz otroštva. Skrivnostno sporočilo FBI trdi, Tito je bil ruski vohun. Huda stiska devetčlanske družine Stanec iz Maribora. Zima je pred vrati, oni pa še vedno v vlažni kleti. Helena Blagne je priznala, pri vzgoji sina bi skoraj storila veliko napako.